Ja, ena podcast je nazaj. Boštjan, Maja, dobrodošla. Živjo. Zdaj pa klapa. Ja. Tehnične. Klapa. Ena podcast s Suzano Lovec. Lep pozdrav vsem poslušalcem in poslušalkam, gledalcem in gledalkam. Danes sta z nama Maja Prijatelj Videmšek, delova novinarka, ki veliko piše o naravi, odnosu do okolja, živalih med drugim, in Boštjan Videmšek, dolgoletni vojni poročevalec, zadnjih letih pa tudi avtor kar nekaj knjig. Dobrodošla še enkrat. Hvala. Ja. Trenutno vama bo izšla vajna prva skupna knjiga. Knjiga o dveh poslednjih belih severnih nosoroginjah. Ta knjiga, ki sem jo ta teden prebrala, je nekaj izjemno, izjemno žalostnega in hkrati izjemno, izjemno lepega. Tako kot je veliko stvari v našem življenju, verjetno ful žalostnih in hkrati zelo lepih. Tako da kar pretrese človeka, pa bi vaju za začetek vprašala, kako je biti ob dveh poslednjih severnih belih nosoroginjah? Ja, tudi midva sva se najprej zjokala, ko sva jo obiskala prvič v Keniji. Pač ti živali sta tako karizmatični, ne samo zaradi velikosti, ne moreš si pomagati, da ne bi ob njuni prezenci čutil totalne krivde, ki jo je človeštvo, totalne krivde človeštva za to, da je njuna vrsta tako rekoč že izumrla. Hkrati pa pač se počutiš blazno privilegiranega, da si ob njima, no. Pač res ta posebni biti. In se še posebej je pa posebno zato, ker se niti ne zavedata, da sta zadnji in pač živita življenje severnih belih nosorogov, tako kot da bi bilo to nekje v naravi, v pač tem zadnjem pač njunem življenjskem prostoru v Kongu. Mhm. Tam so bili zadnji. Veliko časa sta bila na terenu, ne, pri pripravi te knjige, Boštjan? Ja, bila sva dvakrat v Keniji, v Olpejeti, najprej tudi v Samburu, malo severno je, hodila sva okoli, mislim, obiskovala sva elemente, ki se stavlja Biorescue Project. No, to je znanstveni konzorci, ustanovljen leta 2015, potem, ko je nekako postalo jasno, da vrsta ne more preživeti na, ne rečem, banalno, na naraven način. In potem so obiskovala znanstvenike in institucije in podjetja, ki so vključeno to v Italiji, v Nemčiji, na Češkem živalski vrt, kjer sta se one dve, kar je malo ironično v tej zgodbi na Džin in Fatu, poslednje dve severne beli nosorogini rodili, a ne? Ker sta že v bistvu v nek češki zoolog in lovec v tistem času, ki je vodil živalski vrt, dvor kraljeve je v nekem obdobju, kaj ne skup, 15 letih, več kot 3000 živali uvozil, no, na nek način iz Afrike v ful čudnem obdobju, v skrajno čudnih okoliščinah, a ne, in kontekstu, in med njimi so bili tudi severni beli nosorogi, ki jih je on že takrat označil sam pre sebi za kritično ogrožene in imel še kako prav, a ne. In če ne bi bilo nekaj primerkov rešenih oziroma na nek način tudi odvzetih iz narave, a ne, ne v slovenskem medvedjem kontekstu, bi zdaj praktično že koliko, skoraj desetletje, če ne več, bili brez enega samega, ne, v severnega belega nosoroga, ne. In bi bila ta vrsta dokončno izumrla, ne samo funkcionalno izumrla. Funkcionalno izumrla pomeni to, da pa se naravno vrsta ne more nadaljevati, ker je poslednji samec Sudan umrl leta 2018. Ampak ja, veliko so bila na terenu, hkrati je pa to knjiga, ki ima nek drugačen projekt, neko drugačno metodologijo dela, a ne, hkrati pa tudi okoliščine, glede na to, da v bistvu nastajala skozi celotno obdobje lockdownov, a ne, je bilo kar en kup intervjuja seveda treba opraviti po telefonu, po Skype, po Zoomu in tako naprej, in je bilo kar neki tudi sedečega dela, ne samo pisanja. Neki, ta knjiga bi bila verjetno drugačna, če bi bila narejena v nekem drugem času, no. Ne, recimo not je poglavje o divjem lovu, a ne, ki je pomembno, ki kontekstualizira stvari, podaja neke podatke in statistiko,
pripelje do točke, ne, zakaj sta one dve poslednje dve, pa vendarle ta zgodba bi bila lahko, ne vem, močnejša, drugačna, če bi imel na voljo, ne vem, več časa, sredstva in predvsem fizičnega dostopa do terena in bi lahko neke zgodbe delal tudi v Vietnamu, ki to se mi zdi pomankljivost te knjige, ampak je logično, ne, glede na razmere. Vietnam je največje tržišče, z naskokom največje tržišče prahu iz nosorogovih rogov, ne, in tudi vietnamski lovci in kompletno del državnega vodstva, diplomati so vrsto let udeleženi v trgovanju, v ilegalnem trgovanju. In o tem tudi piše, da pojasnimo za gledalce in poslušalce, v bistvu do tega izumrtja te vrste, ne, prihaja oziroma je prišlo najbolj zaradi tega divjega lova, ne, tudi zaradi podnebnih sprememb in zaradi vojn, ki divjajo tam, pa tudi seveda zaradi človekove narave. In kar se tiče nezakonitega trga divjih živali, pišete v knjigi, nezakoniti trg divjih živali in izdelkov iz njih je težak približno 20 milijard evrov letno. Po dobičkonosnosti sta pred trgovino z divjimi živalmi le trgovina z mamili in orožjem ter tihotapljenje ljudi. In še ena stvar, ki mi je zanimiva v knjigi, ko pišete o teh rogovih, zaradi česar ubijajo severne bele nosoroge, pravita, pač ni nobenih dokazov, oziroma vemo, da sestavljeni so to rogovi iz snovi, kot so naši lasje in nohti, ne? A vendar se ljudje poganjajo zaradi dobička, ker pač velja, ne, da naj bi imeli neke zdravilne učinke, ki pač jih v resnici nimajo. In pišeta, fikcija, iluzija, laž in pohlep so jedro tega, na čemer temelji človeška civilizacija. Ne? Fikcija, iluzija, laž in pohlep ubijajo. In to je to, kar se je zgodilo, ne? V zgodbi z nosorogi. V zgodbi z nosorogi, v zgodbi številnih vojn, preko stoletij, tisočletij, se mi zdi, da to je kar neka zgodba človeštva, no? Skor neka meta zgodba vseh nas. To je neka naša ta temeljna narav, ne, ki se pač nekak poskušamo izogniti oziroma pač jo nekak odstraniti, ampak kar ne gre, ne. Edino upanje za preživetje te vrste je v tem trenutku, torej znanost, ki jo vidimo in jo tudi vidva vidita v knjigi, v bistvu kot čudež, kot edina, ki lahko tukaj naredi čudež. Po dveh metodah, dve metodi sta možni, kako bi lahko to vrsto ohranili, o katerih piše, ta ena je to, da odzemajo oocite, torej še nedozorele jajčne celice in iz njih poskušajo od te mlajše, a ne, torej od fatu, in da bi potem embrio, ko nastane embrio, ustavili, no, kar opiši tako. Predstavljaj si deficitarno družboslavje, ki se loče vse skupaj je zelo podobno v bistvu ne, umetni oploditvi pri ljudeh, ampak dejansko gre tukaj za neko izboljšavo metode umetne oploditve, ki se izvaja pri konjih. Ta konzorci, znanstveno naravoslovni, naravovarstveni BioRescue, ki združuje znanstvenike pa naravovarstvenike, ki so se namenili, da bodo to vrsto severnih belih nosorogov rešili, so leta 2015 oblikovali ta rešilni načrt za to vrsto in v bistvu je sestavljen iz dveh korakov. Prvi korak je, da bi iz živih nosorogin, se pravi teh zadnjih dveh, Nadžin in Fatu, odvzemali jajčeca, jih v laboratoriju dozoreli, jih umetno oplodili spermo samcev umrlih severnih belih nosorogov, ki je shranjena v teh kriobankah, se pravi teh bankah zamrznenega življenja. Tako ustvarili ta zarodek severnih belih nosorogov in potem ta zarodek vnesel v nadomestne matere, južne bele nosoroginje, ki so pač najbližje sorodnice. In tako naj bi dobili mladiča, ne? Pač severnega belega nosoroga po 14 do 16 mesecih. Ne? Končno razumem. In to se še ni zgodilo. Oziroma v knjigi midva pravita, midva sva ateista in moliva, da se bo to zgodilo. Ja.
Oni so v tem italijanskem laboratoriju v Cremoni so ustvarjali do zdaj 14 zarodkov severnega belega nosoroga, ki so shranjeni pač v tekočem dušiku in čakajo na pravi trenutek, da se jih unese v te mame nadomestne. Ampak še prej, ker so pač ti zarodki tako dragoceni, bodo oziroma že poskušajo ne, z ustavitvijo zarodkov južnih belih nosorogov v te nadomestne samice, ker pač morajo najprej videti, ne, kako pač so te nadomestne mame, če se bodo zarodki sploh prijeli, ker to se do zdaj še ni zgodilo pri nosorogih, da bi na tak način dobili mladiča. In to pač se lahko zgodi zdaj. Tako. To leto v roku nekaj mesecev, lahko pa tudi ne. Tako da smo vsi res v nestrpnem pričakovanju in si želimo pač, da se zgodi da bo najboljše. Da bo spal v nestrpnem pričakovanju. Ja, to je ta prvi steber, se pravi, da v bistvu oduzemajo jajčeca od živih nosorogin. Zdaj, tale starejša mama na džin so v etični presoji tveganja. To je en tak pomemben del tega projekta, ki je res unikaten, ker vse pač te postopke, ne, ki jih izvajajo na njima, presojajo tudi z vidika v bistvu etične sprejemljivosti, ne, teh postopkov za te dve živali. Ker res ni samo umevno, da pač se ti postopki delajo na njima. No, v glavnem pač v tej etični presoji so ugotovili, da pač za dobrobit na džin, ta starejša nosoroginje, ni več v redu, da bi pač jo uspavali in oduzemali te ovcite, poleg tega pa pač nobeden od teh zarodkov, ki so bili do zdaj ustvarjeni, še ni bil ustvarjen z njenimi jajčeci. Tako da na džin je upokojena. In se veselo pase in veselo prdi. No, ta drugi steber, ne, ki je pa pač še malo bolj ne, dolgoročen in dolgotrajen, ne, po katerem bi dobili mladiče, je pa v bistvu uporaba tehnologij matičnih celic. To je pa še večja znanstvena fantastika. Da bi iz kožnih celic, ne, da bi iz kožnih celic ustvarili ta jajčeca nosorogov, ne, se pravi z reprogramiranjem kožnih celic, ki bi jih oduzeli recimo na džin fatu, so tudi še shranjena tkiva drugih nosorogov, se pravi bi pač zajeli ful večji genski bazen teh nosorogov, bi ustvarili ta jajčeca in jih pač po enakem postopku, kot pač pri tem prvem stebru oplodili, spermo nosorogov in ustvarili zarodke. Tako da to pač je nek tak cilj. Znanost torej je čudež in vera, v ki jo lahko imamo v 21. stoletju, ob vsem hudem. To je zelo težko reči. Ne? Znanost samo po sebi niti približno ne spreminja tistega ključnega, ne? Nas samih in okolja, v katerem živimo. Ne? Na koncu pilogu knjige se sprašujeva, ne, v bistvu to, kar se tudi Mark Everdeen sprašuje, znani biolog, ne, ki je pospremil Douglas Adamsa na tej fantastični poti iskanja ogroženih vrst že pred 35 leti. Se sploh splača reševati kritično ogroženo vrsto? Ne? Se sploh splača reševati severne bele nosoroge, ne, če jih bomo vrnili v isti svet, ki jih je iztrebil? Ne? In, ko bi rekel, znanost, torej tudi in posledično z nje tehnologija sta, podobno kot v spopadu s podnebnimi spremembami, zgoljena, gigantska, prazna, skoraj vakumska posoda, ki če nima spremenjene družbene paradigme, je praktično nedelujoča. Ne? Lahko ponujaš tehnične oprašitve, sem skoraj rekel, vidiš. Ne? Ja, krasen zdrz. Ampak, če bi rekel, vrneš na novo ustvarjeno dete v koncentracijsko taborišče, nisi rešil ničesar. In tisto, kar nastaja in obstaja tudi preko naravovarstva, ne, so v bistvu neka luksuzna koncentracijska taborišča. Ne? In bojim se, ne, da
je ne mogoče biti optimističen v kontekstu reševanja kritično ogroženih vrst. Ne? Vsekakor ne, je pa tisto, kar ponuja način, na katerega se rešuje severne bele nosoroge, ponuja upanje, ne samo v kontekstu tehnologije, ki bi, če bo uspeh se izkazala za uspešno, se kaže, da takšna je, lahko bila uporabljena za reševanje številnih drugih kritično ogroženih vrst. In teh je, kot pišeta, živalskih 16? Znanih 16 tisoč. Tako, 16 tisoč. Ja, ne, ki so v tem trenutku, ampak ta številka je res tako zelo varira. Ne. Mislim, samo dejstvo, da je mogoče rešiti nekaj, kar je nerešljivo, utegne vplivati na spremembo družbene paradigme. No? Ne? Ključ tega projekta je v resnici v ozaveščanju. Ne? Ne gre samo za to, da se reši severne bele nosoroge. In to ljudje, ki se s tem ukvarjajo, ves čas ponavljajo. Ne? V bistvu je smrt Sudana leta 2018, poslednjega samca, je v bistvu sprožila hotel ali ne hotel, neskončne kampanje o tem, kako strašno je za ekosisteme, za vse nas, za način življenja, ko izgubiš tako pomembno in ikonično vrsto. Ne? In v bistvu odziv na to je bil enormen, ne? Pa je bila to res strašno tragična zgodba. Ne? Končna. Ne? Če pa v bistvu pride do nekega vrste ustajenja vrsta, ne? Je pa to lahko, seveda lahko, le upamo, ne? Kot je teista moliva, ponavljam v vse čas, ne, z obilico kognitivne in tudi moralne disonance ob temu, da to utegne poskrbeti, če ne drugega, vsaj za izraziti kolektivni premislek o tem, kdo, kaj in kako smo. Podobno, ja. Ja, bi pač sem dodala tudi od najni sogovorniki, ti znanstveniki, ki pač razvijajo te metodologije, skozi upozarjajo. Znanost pač je orodje, da pomagamo, ne, vrsti severnim belim nosorogom ali pa tudi drugim, ne. Ne smemo se pa zanašati izključno na to, ker pač če bomo dejansko, mislim, lahko z današnjim znanjem pa znanjem, ki bo pač tudi v prihodnosti bo prišlo, ne, bomo rešili marsikatero vrsto, ampak če ne bomo poskrbeli za pač dobre razmere v naravnem okolju njihovem, ne, potem je mogoče pač to nesmiselno. Ne. Zato pa bo dejansko res treba spremeniti, korenito spremeniti naše delovanje, pač podstat našega bivanja in delovanja. Maja, ti tudi sicer veliko pišeš o živalih, o odnosu do živali, okolja. Spremljala si tudi napisala si vrsto člankov o dogajanju v klavnicah v prejšnjih mesecih. Ja, spodbujajo. Ja. Kar so takrat aktivisti poudarjali ob teh posnetkih, ki so iz klavnic prišli v javnost, ne, so poudarjali, da ne bi radi izpostavljali konkretnih podjetij, ampak da želijo spodbuditi javno razpravo o sistemski krutosti v tej industriji. Se ti zdi, da se je kaj premaknilo v družbi od takrat? Ja, se mi zdi, da je po teh obeh aferah, ne, ko smo mediji in novinari določeni nekaj časa gonili stvari naprej, pisali članke, je bil tak občutek, ampak potem pa, ko je zamrlo, se mi zdi, da pač je pa spet vse tako, kot je bilo. No. Mislim, da bi bilo dejansko o tej temi, ne vem, o tej res sistematizirani krutosti do živali, ki pač na kateri temelji živinoreja množična, ne, da bi bilo treba ogromno pisati, ne na način, da boš nekomu zapovedoval, da se mora spremeniti, da mora nehati jesti meso, ampak res bi bilo treba veliko debatirati, izpostavljati različne poglede, predvsem pa pač zahtevati od industrije, da bi bila transparentna. In o tem se še ne govori dovolj. Ker marsikaj od tega, kar je bilo na posnetkih, bile so tudi kršitve, ne? Ampak marsikaj od tega, potem, ko posnetke gledaš, v bistvu tudi stvari, ki so izjemno krute in ki te zaznamujejo, ko to gledaš, so čist v skladu z zakonodajo. Ne? Ja. Mi smo tudi enkrat, ko sem še delala na Pop TV-ju, smo naredili eno celo oddajo, epilog, s posnetki iz klavnic. Dovolili so nam, da smo prišli in pogledali smo in takrat so delali čisto vse po pravilih. Ne? In želeli smo, ne da bi koga preprečevali, naj ne je mesa, ampak če jemo meso, kdor je meso, je mogoče
v neki resnicoljubnosti, pošteno, da se zaveda, kako to meso do njega pride. Ne, ta odločitev je lahko čisto legitimna, ampak ne se sprenevedati, kakšen je postopek do tega, da meso na krožnik dobimo. In v bistvu ti posnetki kar zaznamujejo, no, človeka potem, ko jih gleda težko, ostane neprizadet. Pred časom, pred 2 tedni, smo objavili na N1 intervju z dr. Ožbaltom Podpečanom, vodjo Nacionalnega centra za dobrobit živali na veterinarski fakulteti tukaj v Ljubljani. In ta Nacionalni center za dobrobit živali so ustanovili lani. Neposredni povod, kot je povedal, je bila pa prav afera v zvezi z neprimernim ravnanjem živalmi, odkritim na prašiči farmi Ljutomerčan, je povedal. Ne? Tako da v bistvu neke stvari se spreminjajo. In tudi on nekako da vedeti, da ravno tukaj, ko govorimo o živalih, ravno v zvezi z živalmi, ki so gojene za zakol, bi se dalo mnoge postopke v bistvu spremeniti na bolje. No? Ja, mislim, dejansko pač, ne, bi lahko tukaj marsikaj, mislim, njihovo življenje, saj za dokler pač jih ne gredo v zakol, izboljšali, no, ampak se pa bojim, da ravno v bistvu s temi posodobitvami, pa raznimi zasebnimi standardi, ki jih industrija uvaja, standardi više dobrobiti, pa nam potem nam promovirajo, da prodajajo meso piščancev, ki imajo izpust meso piščancev brez antibiotikov. To so take neki taki kozmetični ukrepi. No? Mislim, treba bi bilo pa dejansko močno zmanjšati obseg živinoreje. Ne govorim zdaj v Sloveniji, govorim na globalni ravni. Poje se preveč mesa v zahodnem svetu. Vse te bolezni, ki pač prizadevajo prebivalstvo, so pač posledica nezdravega načina prehranjevanja. In tukaj bi morali v bistvu tudi države, mislim, ne vem, varuhi javnega zdravja na ta način naslavljati ljudi, da je treba, pač, če že jim ni mar za živali, ker pač, ne, seveda ni razumljivo, ne, da jim pa naj bo mar za svoje zdravje. Ja. Ne. Dejstvo je, pač, da poprečen Slovenec poje preveč mesa in preveč predelanega mesa, da živinoreja vpliva tudi na podnebne spremembe, da je tukaj močen ta vpliv. In da je pač v bistvu prava cena mesa bistveno višja, kot pa je tista cena, ki je v trgovinah, ker je močno subvencionirana in pridelava in krma. Posledice pač te celotne verige pridelave so pa gromozanske in se jih ne zavedamo. Na nek način je zelo podoben, kot ne vem, kaj stoji za pridelavo bombažne majice ali pa kavbojk. Ne? To za sabo potegne zelo krvavo sled. Živinoreje pa še toliko bolj krvavo. In ena izmed cen, ki jo ne poudarjamo, ne, tukaj imam jaz malo bolj radikalna stališča, ne, kot bi rekel, praktično celo življenjski vegi, a ne, je, da ključna cena je psihosociološka, a ne, sociopsihološka. To, da kot nekaj popolnega samoumevnega sprejemamo industrijsko genocidno pobijanje živali. Ne. In se mi zdi, da je to tako zapisano globoko v naši vrsti, a ne, da vpliva tudi na kaj drugega, ne samo na odnose do živali, tudi na medsebojne odnose. A ne. In kopiranje vzorcev pobijanja nižjih vrst je tako globoko zasidreno vseh nas. Ta lahkotna samoumevnost, s katero pač, ne, rečemo, ok, ne, sej krava je pa rejna žival, je samoumevno, da pač jo jemo, da jo zakoljemo, da jo, ne vem, redimo prvezano v hlevu, ne, in to razlikovanje, ne, z hišnimi ljubljenčki, ne, ki jih imamo na kavču, je kar grozljivo, ne. Znanstvenik Hal Herzog je napisal knjigo Some We Love, Some We Hate, Some We Eat. Torej, nekatere imamo radi, nekatere sovražimo, nekatere pa jemo, kjer v bistvu izjemno dobro pokaže na to neko nekonsistentnost in paradoksalen odnos nas ljudi,
vseh nas, v bistvu do različnih vrst živali. Ne? Kako smo oblikovali, kako se obnašamo in kako razmišljamo in čustvujemo o živalih. In potem, ko pač nek znanstvenik to postavi v ta kontekst s ful primeri različnimi, od laboratorijskih živali do živali, ki jih gojimo z ljudje za prehrano, do hišnih ljubljenčkov, do medkulturnih razlik med državami in pokrajinami. V bistvu šele se mi zdi človek spregleda, kako je sam v sebi paradoksalen v tem odnosu do živali. Ne? Prejšnji teden, oziroma ta teden, se je zgodilo to, da je Mačja hiša objavila, ne vem, če ste videla eno objavo na Facebooku, ki se mi zdi, da je močno zaznamovala tako javnost. V smetnjaku so našli enega mucka, ki je priživel, ob njem pa 4 mrtve muce, ker je pač mlade muce nekdo odvrgel v razbeljen smetnjak, kjer so se praktično pri živem telesu skuhali in umirali, hlastali za zrakom, 4 so umrli, eden je preživel. Ne? Kako v bistvu v isti družbi, kjer imamo muce kot ljubljenčke, jih lahko nekdo, mlade mačke, pač, kako je življenje nekega ljubljenčka lahko ogromno vredno za nekoga, pa vredno nič. Ne? To, Ja, razlikovanja so res že tudi znotraj, ne? Pač vrst, ki jih imamo za hišne ljubljenčke. Ne? Mislim, res smo pač zelo inkonsistentni. No, tudi in predvsem znotraj lastne vrste. Ne? Tudi. Eno življenje je bistveno več vredno kot kakšno drugo, ne? In kot ne vem, nekdo, ki preko 20 let spremljal pobijanje ljudi med seboj v živo, ne? Hej, sem reči, spremljal ti pobijanje v živo. Sem se to preč zelo, zelo prepričal, zato sem naredil prej tisto neke vrste analogijo, ne? Da v bistvu industrijsko pobijanje je nekako, nam je zelo blizu, tako ali drugače, ne? Ko je pa treba sprejeti odločitev in biti sam morilec, ubijalec, so pa stvari bistveno drugačne, ne? Ko lahko preneseš odgovornost na sistem, na nekoga drugega, ne? Ko si lahko le banalno zloben, ne? Pa zlobno banalen, so stvari bistveno, bistveno lažje, ne? Ko si samo nema priča takih in drugačnih genocidov. Ne? In se mi zdi ta način, kako čustvujemo do otrok v neki vojni, do, ne vem, ranjenih moških v neki drugi vojni, klasičen specizem, ki se ga poslužujemo tako do sebe, kot do drugih živalskih vrst. No, se vojna v Ukrajini, ne, kateri pridemo ravno kar, je razkrila to, ne, kako smo v bistvu kontradiktorni, nenačelni, kako je slovenska družba, ne bom govorila o prvi osebi, in prav je, da je sprejela begunce z naklonjenostjo. In kako smo se hkrati lahko zavedali, kako s kakšno izjemno jezo nenaklonjenost ne sprejema nekih drugih beguncev oziroma v njih ne vidi enakih ljudi, kot jih vidi recimo iz beguncev, v beguncih v Ukrajini. Boštjan, ti si bil dolgoletni dopisnik z vojnih žarišč, videl si v bistvu grozote, ki jih nihče ne bi smel videti, ne? Spremljal to v živo, kot praviš, dolgo časa zdaj nisi šel in to, da si potoval zdaj v Ukrajino in bil v Ukrajini, ko je vojna tam divja, nas je vse malo presenetilo. Kako to, da sta z Juretom, fotografom, Erženom, se odločila in nekako zdelo se je, kot da v bistvu si se odločil, da ne boš več hodil na krizna žarišča, potem pa si šel. Ja. Boš Majo, boš ti povedala. Zdelo se je. Ja, šta kaže struka. Ja, ne. Zasvojenost, ne. Ne, ni zasvojenost je bila nekoč mogoče prisotna. Ne. Ta zgodba je preprosto, preblizu. Preveč elementov ima, ki jih spremlja vse čas svojega novinarskega dela, ne. Od geopolitičnih do povezanih z energetiko, do seveda socioloških, političnih, ekonomskih, da bi to zgodbo lahko preprosto ignoriral. Ne? Ampak absolutno, ne, pa če pogledamo geografijo, no, destinacije, poročane najenega z Juretom Erženom, ne, iz Ukrajine, so se pač izogibala frontnih črt, ne, in tudi prihodne namerava biti tako, zato ker se mi zdi, da pač zato nimam več poguma. Zato sem prestar, pač biti dober vojni poročevalec, moraš biti gnan s hormoni, ne, in se ne sprašovati v naslednjem dnevu. No. Se mi zdi, da takoj, ko se preveč ukvarjaš
res preveč, ne, ukvarjaš z lastnim udobjem in radikalno tvegaš, ne, mislim, ko se izogibaš tako, ko radikalno racionaliziraš tveganje, potem si v resnici še bolj izpostavljen in s tem ne moreš opravljati dobro več tega dela. Ne. Že pred leti sem se pač odločil ne samo v kontekstu vojnega poročanja, da vsaka stvar, vsaka zgodba, ko jo delam, mora biti osmišljena in kontekstualizirana. In ukrajinska zgodba se mi zdi taka, da jo preprosto ne moram ne gledati od delača. Ne. In recimo naslednja, ki bo z Juratom gotovo delala v naslednjih tednih, je prva vojna žetov. A ne. Govorimo o prehranski krizi, o prehranski varnosti. Več 100 milijonov ljudi, ruska blokada Črnega morja vojaška, 7 pristanic zaprtih, 25 milijonov ton pšenice, drugih žit gnije, 400 milijonov ljudi plus je prehransko eksistencialno odvisnih od ukrajinskih žit, predvsem na Bližnjem vzhodu, v Severni Afriki in tudi pod podsaharski Afriki. In na drugi strani, a ne, bolj ali manj nemoteno potekajo plinsko naftni posli, a ne, iz medtem ko zemljski plin in nafta teče ta iz Rusije preko Ukrajine tudi v Evropsko unijo, iz Evropske unije preko še vedno odprtih finančnih finančnih poti se vsak dan zlije v poprečju milijarda evrov, a ne? Medtem ko hrana stoji in gnije. A ne? In tukaj se mi zdi, se nahaja bistvo te zgodbe. A ne? Ukrajinska vojna je seveda strahotna za Ukrajino in za Ukrajince. V geostrateškem, geopolitičnem, predvsem geoekonomskem kontekstu je pa to vojna za revanšistična vojna fosilnih lobijev, starih lobijev, starega sveta za prevlado v času, ko smo bili že zelo blizu nečesa, čemu lahko rečemo zeleni prehod. Naftni in plinski posli cvetijo in se bodo razcveteli še toliko bolj. Zmagovalci te vojne so bili znani prvi dan. A ne? In to je skupina OPEC, Saudska Arabija, Rusija, finančno, a ne? Rubel je bistveno močnejši kot je v začetku vojne, kaj nam to pove o sankcijah, bože mili, seveda Združene države, a ne? Svojo energetsko samopreskrbnostjo in z velikim pushom frackingu, hidravličnemu lomljenju, s tem pridobivanjem zemljskega plina, Evropska unija pa z mankom svoje kakršnekoli zunanje politike, energetskega razmisleka in kakršnekoli unitarnosti v bistvu gnije v lastni impotenci v spopadu bistveno večjih sil in silnic. Si tukaj pesimist ali neko upanje obstaja? Vidva ves čas v bistvu in v tej knjigi in tudi sicer v tvoji prejšnji knjigi, ne, o podnebnih spremembah in plan B je naslov knjige, ohranja ta neko upanje, ohranjaš neko upanje, v bistvu pokaže ta na te neke zglede, ki bi lahko vodili na rešitve. Tudi če sveta ne moramo rešiti in zdi se nam, da ga ne moramo rešiti, v bistvu lahko rešujemo neke delčke sveta in s tem ohranjamo del sebe. To se mi zdi vajno sporočilo in tudi sporočilo recimo tvoje prejšnje knjige. Se ti zdi, da tle pri podnebnih spremembah, da obstaja še neko upanje? Če zanemarimo zadnje poročilo Mednarodnega panela za klimatske spremembe pri Združenih narodih, potem da. Ampak ker ga ne moramo zanemariti. Ja, ne. Ja. Pri planu B, a ne, sva z Matjažem Krivicom, ki tudi so avtor te knjige fotografsko, a ne, so se odločili za neke vrste, kot potem rekel, konstruktivni žurnalizem. Ne, glede na znanje, izkušnje, vedenje, terenski pristop in, bi rekel, dolgoživost karierno, profesionalno, a ne, se mi zdi, da v tem poklicu postavljati samo vprašanje, je izrazit etičen greh. A ne. Če imaš znanje in še kaj več, potem moraš ponuditi odgovore. Ne. Novinarstvo ni postavljeno vprašanje, to se mi zdi kretenizem prvega razreda. Najlažje na svetu je A, postavljati vprašanje, B, drugo najlažje je zgolj opisovati posledice, fuck off. Kaj to? To ni nič. A ne? Mislim, če hodim okoli, aha, tam je en mrtv, a ja, kako se počutite, gospod, pridem domov in govorim, kaj sem videl. To, s tem nisem naredil nič in velik del življenja sem delal samo to. Pa se skupaj še moraš uravnotežiti. Mrtvi pa mi žal ni dal izjave. Ne?
To ni nič, to ni nič, to ni novinarstvo, to, ni, to je in v času, a ne, črno-bele logike, radikalne, bipolarne, kolektivne motnje, tako na lokalni, regionalni, kot na globalni ravni, je še toliko bolj potreben, angažiran, aktiven, proaktiven poseg v družbo. Ne? Novinari moramo biti družbeni akteri ali pa ne upravljamo svojega dela. Mm-hmm. Ne? Kdo je, ali še obstaja kakšen poklic, v katerem je vsakodnevno agresivno samoizobraževanje bolj potrebno kot v našem. Meni se zdi, da ne. A ne? Vrsto ljudi poznam, a ne, ki so bili, kako rečem, intelektualno superiorni po končani fakulteti, ko smo bili isto stari. A ne? Zastali so v razvoju, ker se niso izobraževali še naprej, tako ali drugače, neformalno. Ne? In ker so nehali brati, ne? Ker so v bistvu prišli do neke točke, ok, to je to, zdaj pač lahko živim svoje udobne življenje srednjega razreda, ma jebite se, to ni nič. A ne? A veš kaj, v bistvu, sej sem vama napovedala, da vaju nameravam vprašati tudi o človečnosti pa o čustvih v novinarstvu, ne? Ker zdi se, da se... Oste res. Si že izlil. Zdi se, da novinari čim pokažejo ob svojem delu neka čustva ali pa neko željo, da ljudje ohranimo človečnost ali pa... neko angažiranost v smislu, da ti ni vseeno za ljudi, o katerih pišeš, za živali, o katerih pišeš, da ti ni sploh vseeno. A ne? Si označen tako kot nek naivnež. Ne? Ali pa aktivist. Ne? Čeprav v bistvu se ne zavzemaš za nič druge, kot za to, da dejmo ohrani človečnost, da so vsi ljudje enaki, da ne krši človekovih pravic. In me zanima tukaj, kako doživljata to. Ne? A ni to nek predpogoj, da se ti si pač povedal z ostrimi besedami to, Maja. Ali ni torej to nek predpogoj, da lahko novinari sploh dobro opravljamo svoje delo? To, da ohranjamo čustva ob tem, kar delamo. Absolutno. Mislim, če pa tebe kot novinarja več stvar ne gane, ne, ker je res nevarnost dejansko v tem presingu, da moraš vsak dan sproducirati ne, nek izdelek novinarski, ne, potem je pa vse brez veze. Mm. Ne. Potem pa najboljš, da pač rečeš novinarstvo adio. Ne? Mene te stvari, ki jih pišem, mislim, me osebno zanimajo, me drajvajo, želim si več izvedeti. V bistvu na nek način se samo izobražujem, tako kot da bi nek tak doktorski študij opravljala, no, se mi zdi. In se mi zdi, da pač imam to nalogo, da ne vem, neke teme, ki so podporočene, nekak... Spravljaš na naslovnico. Jih spravljam pač do širše publike, no, in upam, da pač, ne vem, sprožim tudi neko debato, ne vem, nek razmislek, neka vprašanja, mm-hmm. Upam. No, ker meni se tudi zdi, da v bistvu še posebej, ko govorimo o nekih krivicah ali pa... Mislim, da je v bistvu to, da novinar še občuti čustva ob vsem tem, kar delamo, kar vidimo in na kak način naj bi delali, da se mi zdi v bistvu to dodana vrednost nekega novinarja. Mm. Da je to tisto, iz česar lahko dela, da to ne bi smelo biti sprejeto kot nekaj slabega, ampak kvečemo v bistvu, to je predpogoj za to, da v bistvu sploh lahko dobro delaš, da čutiš z ljudmi, drugimi ljudmi. Ne? Yeah. Na prvi črti, frontni črti boja za človekove pravice. Smo ljudje, ne pa roboti. Brezkompromisno. Tako. Brezkompromisno. Ja. Ne? In še najmanj kompromisov. Ne? To je še ena taka, vsaj po mojem mnenju, generalna zmota. Ne? Še najmanj kompromisov moramo sprejemati z javnostjo in publiko, torej publiko. Ne? Ker namudoma, ko se to zgodi, postaneš hibrid. Ne? Všečna komunikacija z javnostjo, ni novinarstvo, je PR. Maja, se strinjaš? Ja, pa ta vdor neke res, ne vem, politične korektnosti pa poliranja novinarskih člankov, taki neki subtilni pritisk, niti ne pritiski, ampak v bistvu že samo cenzura je tako razpasena, da je ogromno novinarskih izdelkov, ki so birokratski. V bistvu so... so, kako bi rekla, impotentni. Uh-huh. Ne? Mislim, v bistvu so generični, ne? Tako kot da bi jih pisali roboti. Ne? No sej, potem v bistvu novinarji sami sebe v bistvu ukinjamo, ne? Kar je ful žalostno in proti temu se je treba boriti.
Čist en ekskurs izven tega, ko smo prej govorili o podnebnih spremembah, Boštjan, ali imaš ti zaradi svojega pisanja, zaradi knjih in vsega, tudi veliko potuješ, veliko tudi z letalom, ali imaš daj slabo vest? Ves čas. Ves čas, zaradi ogličnega vtisa, ki ga s tem spuščaš? Ne samo zaradi ogličnega vtisa. Ok, kako si se tukaj zmenil sam sabo? Nisem se zmenil, skozi je prisotna ta kognitivna disonanca, izrazita je, ne? Če bi se zmenil sam sabo, po mojem ne bi imel pravice tega delati, ne? Zdaj, ko bi rekel, krivda deluje kot OCD in OCD je moja gonilna sila, ne? Ne moram si zares pomagati, hkrati pa tudi ne želim in se mi zdi pravilno, da je tako, a ne, saj, a veš, seveda, verjetno je ogljični vtis gigantski, ne, ampak poskušam z raznimi drobnimi odpustki, ampak to ne gre, ne, individualne krivde se ne da pretirano umiliti, ker je v nekem širšem kontekstu, kako bi rekel, res minorna, ne, ampak so drugi problemi, a ne, ob tolikih letih pisanja in poročanja, ne vem, o tragediji drugega, ne, se je bil nevedno velikokrat prisoten občutek izrazitega mrhovinarstva, a ne, da v bistvu, da se pasem po okupih trupel in od tega ugodno živim, a ne. To je precej slabši občutek kot to, ko letim z avionom, pa ugotovim, da tole bilo pa tok in tok, to on se odvaja danes, a ne, bravo, in tisti, ki pišeš o nujnosti spopadov s podnebnimi spremembami, celo ponuješ rešitve za to, med tem, ko letiš, a ne. To je ves čas prisotno, a ne. In sam sabo med štirimi stenami se nikako ne počutam moralno superiorna. Vse preko to. Gremo kaj najlepši temi? Če je lepša tema? Te me bom tukaj spustila. Vidva sta posvojila, nej tako rečem, če lahko tako rečem, problematičnega psa. Milo rečeno, problematičnega psa. Posvojila sta ga z namenom, ravno zato, ker je problematičen in ker ga verjetno nihče drugi ne bi. Ne. Ne? V bistvu pač sem spominjal na najino pokojno lady. Nista vedela, da je tako problematičen. Dejansko sva padla na vides, ne, na podobnost, ne. Tako kot vedno, ko se človek zaljubi. Pleh pičke, ne. Vidiš, ona ni tako sofisticirana. Govedo. Ja, nisva vedla sva, da je problematičen, nisva pa vedla, da je toliko problematičen. Niti je najbrž nihče drug od teh, pri katerih je bil oziroma, ki so ga prevzgajali, ni vedel, kako problematičen je. Ampak meni se zdi to še ena vajna zgodba v upanju. Skratka, imamo tukaj psa, ki je izjemno problematičen, ki je tebe kokrat, osemkrat ugrizno? Ja, imajo pa trikrat. Imajo pa trikrat v prvih šestih mesecih. Vseeno sta se odločila, da v bistvu za tega psa skrbita. Oprosti, Maja. Ne, kar povej. Ja, kaj vama ta pes, psu je ime Loto, ne? Oziroma Lotus, ki ste ga pojmenili? Uradno v potnem listu je Lotus, ne? Ampak res ni nek zen budist, tako da... Tako da je Loto. Loto, ja. Loto. Kaj vama je Loto dal in kaj lahko recimo neka taka zgodba s takim psom da tudi komu drugemu? Ja, poleg teh 11 ugrizov, ne, nama in dveh let oziroma, ok, enega leta, ko sva se bala premikati po stanovanju prosto, ne, se mi zdi, da nama je dal tako neko res lepo lekcijo, da se z ljubeznijo da, ne vem, marsikaj pač prebroditi, no, da dejansko v bistvu da mava toliko ljubezni, da mava toliko potrpljenja, da lahko v bistvu tudi tazga psa narediva za srečnega in midva sva dejansko zdaj tudi srečna, ne, kljub temu, da nekdo, mislim, da ljudje še zmeri ne morajo k nama normalno na obisk, da pač je treba, zelo paziti ga zunaj. Da pač ne bo nikoli popolnoma normalen pes. Ampak vaju je zdaj sprejel, ne? Naj jo sprejel, ampak Loto je tako kot ljudje, no. Vsak dan ima neke muhe, no. Tako da pač je treba te muhe upoštevati. Tudi on nekako, recimo, da najne muhe upošteva, ne. Postal je sposoben se samo omejevati, a ne. Vidiš, da bi te šalsno, pa se reče, oh shit, to bo pa pol beda, pa gre raješ pod mizo, a ne. Tako da.
Zdaj je v bistvu hrano nekako, malo je pretehtal, ne, te slabe pa dobre stvari. Na začetku mu hrana sploh ni bila nikakršen, nikakršna spodbuda. Ne. Zdaj pa sva ga navlekla na priboljške in se mi zdi, da pač presoda, ok, če bom pa ugriznul, ne, potem pa najbrž ne bom dobil tistega obroka naslednjega ali pa priboljška. No. Mm-hmm. Tako pač začel je malo razmišljati, no, v tisti kosmati glavi zmešani. Že to, da postane taka zverina del podcasta, veš, je kaže na njegovo izrazito posebnost. Ampak meni se zdi pač to dobra paralela tako tudi sicer z življenjem. Pač, da, tukaj si rekla, ne, da če dovolj dolgo časa daješ neko ljubezen, da mogoče, če imaš dovolj ljubezni, da se lahko marsikaj premaga. Ne? Tudi neka izrazita problematičnost. Da v bistvu je ljubezen ali pa skrb za nekoga, za nekaj, tisto, kar lahko reši in to problematično stvar, mogoče tudi človeka samega. Ne? Absolutno. No, potrpožljivost, pozornost pa ustrajnost, no, ne, še zraven, neka čuječnost, ki pač taka žval zahteva. No. In potem to učenje vedno znova pisanih in nepisanih pravil sobivanja. No. Je to izrazito dobro. Postavljanje mej. Ja, in prestavljanje tudi. Ne, ampak ja, ves čas. Ne. Tako, neka taka kalibracija, pač silite v to, ta pes te mislim, kot vsaka relacija, a ne, te uči biti boljši in pametnejši, no, če si pripravljen na to, če ne ustrajaš na okopih. Ker če bi kle ustrajala na okopih, bi zdržala 14 ur, glede na to, da prvi gris je bil prvo jutro. A ne. In to silovit, poskus eksekucije v resnici. A ne. Tako da. Če se vrnem nazaj na tole knjigo, da nekako zaključimo, to knjigo sta posvetila vajnemu prijatelju, Davidu, ki je lani umrl. Umrl je tudi kot žrtev v bistvu divjih lovcev, ne, če prav razumem. Ja, David Birjajn bil v bistvu moj najboljši prijatelj v resnici. No. Ne, delala so ogromno skupi Iraka, Darfurja, Afganistana, vsa leta pač... Vzporedno smo delali podobno zgodbo, on v Burkini Faso, mi dva v Keniji, a ne, ampak taka razlika, ki je bila med nama, ne, vedno je bil en razkorak v pogumu pa pristopu. Ne. On je bil vedno korak dlje, ker je pač neskončno večja jajca. In je kot pravi Španec, Hemingwayovsko vešče zrl smrti oči, a ne, dokler ga ta ni res svinsko pogledala nazaj. A ne. In ubila ga je lokalna sahelska franšiza, pripadniki lokalne sahelske franšize Al-Kaide, ki so bili snop povezani z divjimi lovci. V bistvu so sodelovali skupaj v trgovini z izdelki z divjih živali in divjimi živalmi. Zatem pa je sestala v bistvu vlada Burkina Faso, ki je v bistvu preko svoje vojske in obveščevalnih služb, kot dokazujejo preiskave, bila močno upletena v Davidovo smrt. A ne, lahko bi se mu pomagalo pravočasno, pa se mu ni. In način, na katerega je umrl, način, na katerega je bil ubiti, bil neskončno zverinski. Ne. Ubiti bil skupaj tudi s prijateljem, kameramanom, fotografom Robertom Frajlejem in Rorijem Youngom, irskim rangerjem, ki je živel v Zambiji. Prišli so na sled, no, povezave. Sprege oblasti islamističnih milic in divjih lovcev. In v bistvu bili zato kaznovani, no, ne. In je samo ena, sta one dva, sta samo dve žrtve, a ne, ki se serijsko, vse bolj serijsko dogaja v našem poklicu. Kako ne rečem, ja, knjiga je posvečena njemu, ne. Marsikera je tudi bila, zato ker pač jaz kot pisec, jaz kot novinar, jaz kot človek, niti slučajno ne bi bil to, kar sem, brez Davida. Ne? Dobro vem, da tudi David ne bi bil to brez mene, ker sva bila v resnici brata druge mame in drugega očeta, brata dvojčka. Ne? In veliko časa je preživel pri nama, z nama. In se mi zdi, da je prav, ne, glede na to, da tako, ko smo se vrnili z prve poti, je v bistvu prva stvar, ki sem jo dobil. Prednost to, da je bil David ubit, ne, in se je tako zdelo, pogovarjala so se in skupaj načrtvala pot, pa tik prednost pomišlija, ne,
in je presenetil z malo prehitrim, ojo, kako pa to zvenelo odhodom, tako ali drugače, a ne? Maja, Boštjan je lani ob tej smrti, ko je napisal kolumno za NN-a, napisal, da je izgubil veliko prijateljev in znancev, številni so bili ugrabljeni, nekateri so se tako ali drugače povsem izgubili, plačali so strašno visoko ceno poklica, ki ga vse bolj avtoritarni oblastniki skupaj s svojimi uslužnimi podizvajalci banalno zla poskušajo spremeniti v klečeplazno manufakturo. Kako težko je v bistvu biti novinar v tem času, če ga hoče človek res dobro opravljati? Jaz mogoče nisem pravi naslovnik na to vprašanje, ker dejansko imam zelo veliko svobodo pri tem, kar počnem. Mogoče tudi zaradi tega, ker se ne ukvarja prav veliko ljudi s temi področji, s katerimi se jaz. Tako da predvidevam, da boš ti bolj pravilno oziroma bolj natančno lahko odgovoril na tole. Sem celo svojo karierno pot praktično popolno svobodo pa ustvarjal, pa če ne bi imel, ne bi delal tega, kar delam, ne? Oziroma bi pač delal kje druge. Zdi se mi ekstremno pomembno, ne? Da se do zadnjega dne, dobesedno, novinari trudimo, da ne pride do samoviktimizacije. Ne? To, da se postavljamo v vlogo žrtve, se mi zdi vrhunski etičen greh. Ne glede na to, da se seveda, kot napisano, povedano, stopnjujejo pritiski na ta poklic, ne, ne vem, tudi doma, pa vendarle, ne, še vedno imamo pravico izbere, tisti smo, ki smo si izbrali ta poklic. In tisti, ki lahko rečemo fuck off. Tisti, ki lahko kjerkoli, kadarkoli, komerkoli rečemo fuck off. Ja, lepo, evo, ja, to je bil pa res, evo. Padajo zidovi. Ne, točno to. Rušijo se stene. Jaz se vama zahvaljujem za tole gostovanje v podcastu. Upam, da se kmalo spet še vidimo in dvaj uberemo. Hvala tudi gledalcem, gledalkam, bravcev in bravkam. Za konec bi mogoče prebrala samo še nekaj iz vajine knjige, kjer ste napisala, da upanje obstaja. Da zato gre za nekaj, kar se splača živeti, da to je treba najti nekaj, kar pljuva v obraz cinizmu, sarkazmu, nihilizmu, ravnodušnosti, mlačnosti in apatiji. To govorita za reševanje teh dveh poslednjih nosorogin. Isto pravita velja za soočanje s podnebnimi spremembami in tudi na to se moramo spomniti, ko upravljamo svoj poklic. Hvala lepa še enkrat. Hvala. Hvala ti. Razpadu nam je studio.